Ványa. Amor, ez Pétkei kommentérát. Kész vá. Ugozdó. Kam gréva. Ujjáma. Növéva se cse jáma. Olukna. Ja, tak olyan. Ugozd. Oké. Okay. Ja, pa pima, ne? Péva. Ennek rá. Ty ne púni. Ja nastojni so. Če so bila na matarcu, danes pa nastojni. Greva in vhod pogledat, ki sem ga pozim najdu. In danes bo dan resnice, ali bo to jama ali ne. Ja. Je bila brez besed. No, pa sva pri vhodu. So v bistvu kar malo več kot vhod, je kar jamca. In, a bo še 10 metrov, ne vem, bo to pa še videl not. Je tak, kva dobro snema tale. Jamca je. Kdo gre not prvi, Anja? Jeni. Zakaj? Gre me ne strah. Ok, no pa grem. No, sva not, medveda ni. Ja, nik zaregistrirat bo. Tam se zapre z zemljo. Tle on je iz šestrige. No. Konika že, ja. Tam je mogoče za užino, se vidi, da gre malo naprej. Bo treba enkrat malo tako res od bliz pogledat. Ker je... Kaj je to? Kaj ima gre? A ono že na tem kotu? Tam je, tam v kotu, ja. Tam je. Tam se pa tudi v zemlji zaključi. Ja, jih 10 bo najst mora biti. Ja, bo da prijerče tudi. Ja. Sam iskreno povedano, to je nek ostanek. Nasilnika, ne vem kako je. Kako je bliz zemlje, površja. To pa je res, ja. V bistvu, če greva vodo ravno v tisto smer, dejansko prideva pol ven. Mogoče do tistega ene jazbine, ki je na drugi strani. Mm-hmm. Znaš biti na del sistem. Enoče treba to zmeriti zdaj, joj. Kam pa zdaj greva? V jamo. A ja? Bojo, jamo. Ko ja, zdaj greva pogledat tvojo jamo. Če bo 10 metrov, ali ne, ali več. Klanc. Težka jamarska. No, sva pri jami. In bojo tam. Zdaj bomo pa videli. Koliko je te jame? Kaj je? No, pa sva v jami. Anja razkazuje kožo. In gre v nadaljevanje. Tako na enkrat gre na vožje, koliko je. In ko je ni. Kaj mi kam ne gre, kam rčeš, ne? To je malo bum. No, tukaj so pa drekci, ne vem, nažval je jedla neko belo omelo očitno. Tukaj si tlele stlačila. Tukaj je pa glavni rov gor. Pa se pride v vhodno dvorano. Tako da jamo imava. Glavna dvorana. Velika dvorana. Ajde. Ne. Velika dvorana. Anja prihaja. Verjeten je tam rovček nalivanja povezan s tem, kjer so bila. To je pa vhod. Mejhna, ljušna jamca. A ne, Anja? Ja! Vse lahko radio. Jaz tudi. Evo, jama je izmerjena.
A ne? Ja. Anja je nasmejana. Tako je to zgleda. Jamčica. To bo pa vuna odpes. Še eno ime za najti. Ja. Vidva vele jamarja. Se morava noto delati sebe, ali? Ja. Evo, nisva lih verjela, ampak še ena jama. 5 metrov je od vhoda do Anje. Sem se pritlele v sedu, ko sem not prišel. Se pa proslišala kaplanje, se pa proslišalo kaplanje vode. A nekam bliže dol. In gre vodanje je še dobrih 10 metrov. Skoraj na opičnih. Kamen se lepo kotali. Jaz tudi slišam še zdaj kaplanje vode, ampak na kameri se pa to ne osliša. Kako bo po moje najbolj? Ne, direktno dolžino naredi. Pa bolj bo cel malken, mali z tega glavnega dela. Aha. Zdaj se nači čuti, da bi kaj. Tam to kamen bi dejansko pomalo z unim. Če bi tega to spodnega. Bude dejansko obspazen. Znam, če onga to spongo makneš, pa neš, kaj bo šlo še zraven. Ja, to pa res, ja. Je kar naložen, tam čuden. Naj se vidi, da bi šlo. Ja, možem, da bi šlo, ja. Nekje pol si drišče je zvrtat tudi. Je kaj direktna, da te pol, ko te vleče, ko se dol spušča, da te vleče noter v brezno. Ja. Edin za gor je pa to bolj smotan. Na gor je pa boš če... Najboljš... Ali pa da je dosti višji, ja, tako da je kaj gor, zdaj. Da ko greš gor, da se ti ni treba že kaj ukvarjati s tem, ampak da lahko se to gor vlečeš, da se usedeš pa na polico. Mhm. Ampak to je čisti meander, ja. To je čisti meander, ja. Medo z brloga. Kukac. Še ena jama, Anja. Nisto še konce videla te jame. Pa bude bila še malo materac. Eta. Kakšni so občutki? Super. Kakšen je nasmeh? Do nebes. Kam greva, Jani? Na Stojno. Novo jamo. Pogledat nadaljevanje. Če odstraniva tisto skalo, na kateri ima zdaj Anja levo roko, gre ta, grejo pol vse skale za njo. In je, da si bral, je ta, pa ta, pa ta, pa še ta odspod, vse. Vse ta skala drži vse ostale. Telo. Kaj vprašanja? Danes ne. Danes ne, ne? Ja.
Bo si len prišel pomagati. No, vi smo pa nas prihodu, sva rekla, da greva eno že registriramo jamo pogledat. Dežek pada. Ko spoje. Ko so pa najdlanja. Pet jama, ja. In kur gre? In gre, pa se niža. Pa gre, pa se niža. In potem bilo treba se plazati. Treba se potem plazati. In pogled, kaj je tam na koncu. Drugač pa lej. Kjer vhod je to, ne? Fantastičen. Fantastičen. Res beautiful. Je fajn zdaj tu dežju? Najbolj. Hmm.